Božični kotiček z Dijano na Temi Kids TV. Dober večer, otroci. Dijana sem spet z vami. Čas je za pravljico, kaj ne? Danes preberem o rdečem fičku, ki premaga strah. Vas zanima, kako? Napnite ušeska in prisluhnite pravljici. Rdeči fičko premaga strah. V mestecu Hobotintek živi Teo. Star je 6 let. Hodi v šolo in zobna miška mu je odnesla že 2 zobka. Vsak večer zelo rad posluša zgodbo o nesrečnem srečanju Titanika z ledeno goro. Teova najljubša stvar na svetu je rdeči fičko, ki se na soncu sveti kot rubin. Vendar pozor, fičko ni navaden avto. Fičko je starodobnik. In ker je fičko že pošteno star, ga ima Teo skrbno parkiranega v pradedkovi garaži. Teo, pradedek, je bil fičkov prvi lastnik. Teo komaj čaka na sobotne popoldneve, da obišče svojega rdečega prijatelja. Takrat se Teo in fičko potepata po ozkih ulicah mesteca Hobotintek ali pa od drvita do bližnjega jezera. Nekega sobotnega popoldneva je Teo zopet obiskal fička. Veselo je odprl vrata garaže in namesto veselega bip-bip zaslišal le medel vzdih. "Ko je narobe, fičko?" je zaskrbljeno vprašal Teo. Fičko je le ponovno zavzdihnil. Šele sedaj je Teo zaskrbelo. "Dragi moj fičko, zakaj si tako otožen?" Fičko je z žalostnimi lučkami pogledal prijatelja in potihoma rekel. "Teo, poglej vendar, kako zelo sem umazan. Moje gume so blatne, mojo pločevino pa namesto rubinastega leska prekriva prah." Teo se je približal fičku, ga skrbno pogledal z desne strani, z leve strani, spredaj in zadaj in rekel. "Prav imaš, fičko, zelo, zelo si umazan." Teo je dvignil kazalec in navdušeno zaklical. "Imam rešitev za tvojo težavo. Pojdiva v pralnico za avtomobile." Fičkove luči so postale velike kot lizika in stisnil se je v kot garaže. Komaj slišno je jecnil. "Kam naj greva? V pralnico za avtomobile, praviš?" "Ja," je z nasmeškom na obrazu pritrdil Teo. Toda fičko je od groze prebledel. "Teo, ne upam si v pralnico za avtomobile. Avtopralnice se bojim. Bojim se tistih groznih krtač, ki bi opletale po moji pločevini. Še bolj se pa bojim strašno glasnih sušilcev." "Fičko, moj fičko," je Teo spodbujal prijatelja. "Nič se ne boj, jaz bom ob tebi in skupaj bova premagala strah." Fičko še vedno prestrašen je Teo prikimal. Pa pojdiva." Garažna vrata so se sunkovito odprla in prijatelja sta se odpeljala proti pralnici za avtomobile. V pralnici za avtomobile ju je prijazna gospa pozdravila in vprašala. "Kakšno pranje si želita?" Teo je pobožal fička in je odgovoril. "Moj prijatelj fičko je zelo umazan od najinega zadnjega potepanja in je potreben temeljitega pranja. Toda fičko se boji pralnice." Gospa se je samo nasmehnila. Potem sta prišla v pravo pralnico. Kar pogumno zapelita na označeno mesto za gume in vajna nova dogodivščina se lahko prične. Dobrodošla. Fičko je s tresočimi gumami zapeljal v avtopralnico. Teo ga je prijel za volan in vprašal, če je pripravljen. Sem, se mi zdi. Fičko je stisnil pokrov motorja, zaprl oči in zapeljal v avtopralnico. Kmalu je začutil, da ga nekaj žgečka po pločevini. Odprl je levo, sprednje oko in pokukal, kaj je to. Ugotovil je, da so to male brizgalke, ki na pločevino nanašajo dišeče milo. Teo mu je prišepnil. "Tako tudi mene moja mami namili, ko se z igrišča vrnem ves blaten in prašen. Pri tem mi je všeč prijeten von mila, ki ga lahko vonjam še,
ko se utrujen uležem v posteljo in čakam na pravljico. Fičko si je mislil, Teo ima prav, to pa res ni tako strašno. Sedaj je Fičko malo manj prestrašen opazoval dogajanje. Kaj pa je sedaj to? Fičkove gume so se premaknile. Prestrašeni Fičko je ponovno stisnil očke in napeto čakal, kaj bo. Začutil je, da ga nekaj boža. Toda ko je odprl desno oko, ni videl nič. Vse je bilo mavrično in nanj so se lepili veliki in mali milni mehurčki. Teo se je nasmehnil Fičku. Nič se ne boj, krtačke so milnico spremenile v mehurčke in sedaj si videti kot velika bela sladkorna pena. Tudi moji lasje postanejo beli, ko je v njih milnica in jih mami gnete, da iz njih odstrani še zadnjo drobtinico peska. Včasih si jih oblikujem v majhne špičke in si domišljam, da sem nežni ježek. Fičko je ugotovil, da so krtačke nežno odstranile vso umazanijo z njegove pločevine, gum in stekla. Od samega zadovoljstva si je začel nevede potihoma žvižgati. Sedaj je bil pripravljen na spiranje. S Teom sta zajela sapo in curki tople vode so s Fička odplahnili vso umazanijo. Bil je navdušen in njegovega navdušenja se je nalezel tudi Teo. Ali ni špricanje z vodo najzabavnejša igra na vsem svetu? Veselje je prekinilo glasno bučanje. Zdelo se je, kot da bi v avtopralnico prihrumelo veliko potniško letalo. Kaj je to? Je prestrašeno vprašal Fičko. Fičko, to so sušilni aparati, ki te bodo posušili do zadnje kapljice. Neprijeten je le hrup sušilnih aparatov, drugače pa je občutek toplega vetra prav prijeten. Zaupaj mi, tudi meni mama posušila se, da se ne prehladim. Fičko je zaupal pomirjajočim besedam prijatelja in se predal toplemu vetru sušilcev. Vrata pralnice so se odprla. Fičko je presrečen zapeljal ven, se občudujoče pogledal z leve in desne ter se zavrtel na zadnjem levem kolesu. Pip-pip, je Fičko zatrobil. Zopet se svetim kot rubin. Pip-pip, sedaj sem spet pripravljen na potepanja s teboj. Ti si moj najboljši prijatelj in s tvojo pomočjo sem premagal strah. Hvala, Teo. Fičku se je pocedila solzica po vetrobranskem steklu. Hitro jo je obrisal in se izgovoril, da so sušilni aparati spregledali kapljico. Teo je obrnil ključ in s Fičkom sta oddrvela novim dogodivščinam naproti. In prav nič ju ni bilo strah. To je to, malčki moji. Prepričana sem, da imate tudi vi zagotovo koga ob sebi, ki mu zaupate in vam pomaga pri premagovanju takšnih ali drugačnih strahov. Zdaj pa hitro oči zaprite, z mehko dekico se pokrite, zjutraj pa se spet k meni vrnite. Objem, polubček in sladke sanje.